Pod večer je prišla k nama, k meni in moji nevesti. Ogrnjena je bila v dolgo sivo ruto, zelo bel in droben je bil podruto njen obraz. Zdelo se mi je, da je nekoliko usahal. V laseh pa je imela lepo belo rožo. Bolj otroška je bila in bolj nežna nego kdaj poprej. Samo ustnice se niso tako veselo smehljale. Jutri bo najina poroka, je rekla tiho in je gledala v tla. Oba dva sva se začudila, moja nevesta in jaz. Nič nisi povedala, nič vabila. Zdelo se mi je, da je narahlo strepetala tanka bela roka, ki se je svetila izza rute. Kako bi vabila? Jutri navsezgodaj bo poroka. Hotela je govoriti dalje, toda umolknila je nenadoma in rahla rdečica se je prikazala na njenih licih. Navsezgodaj? Ob 6 že pojdeva, tema bo še. Povesila je glavo. Ampak rada ne bi šla v temni obleki, ne rada v delovni obleki, čeprav bo tema in še ne bo ljudi na cesti. In je pogledala tako veliko in tiho, kakor otrok, ki prosi z očmi, ker si ne upa prositi z besedo. Preširoka ti je moja bluza, Tini, tudi moje krilo ti je preohlapno, je rekla moja nevesta. Gospodična je zardela in je urno vstala. Oči so se ji zasolzile od sramu. Ne, kako bi bila preširoka, navsezgodaj, zjutraj. In nato je govorila zelo tiho, pogledala je mene, pogledala njo in je zardevala zmerom bolj in zmerom bolj solzne so bile njene oči. Samo za 1 uro, saj bo vse hitro pri kraju. Peš pojdeva, ko še ne bo toliko ljudi na cesti. Tako se je zgodilo, sama nisva vedela, kako, nenadoma nič dela, ne on, ne jaz. Kakor da so se zaprle in zaklenile vse duri, pa stojiva tam in gledava, kam bi. Ampak kmalu bo boljše. Jutri pojde, takoj po poroki in mislim, da bo upravil. Obljubili so. Zakaj mi ne dobil dela, ko je priden delavec in mlad? In dober je. Nič noče povedati, kako mu je hudo zaradi mene. Smeje se in žvižga. Jaz pa mu poznam na licih, da bi rajši jokal. Samo zato se smeje, da bi še meni ne bilo hudo. In tako se smejem tudi jaz, da ne bi videl. Kruha imava, tudi streho nad glavo. Ni treba, da bi glodala kamen in ležala pod mostom. Čemu bi jokala? Prsih se ji je vzdignilo, glas se ji je tresel, govorila je mukoma in zmerom tiše. Tudi drugim se je budilo slabo, pa niso jokali in se niso nič pritoževali in nama se ne budi slabo. Samo zdaj se je tako čudno zgodilo. Moja nevesta je šla, odprla je skrinjo in je prinesla svojo belo obleko in prinesla je tudi svoj beli klobuk s pajčolanom. Gospodična Tini se je takoj oblekla in res ji je bila bluza zelo ohlapna in tudi krilo je bilo predolgo. In pod širokim klobukom se je skrila drobna gospodična, kakor pod sončnikom. Podobna je bila otroku, ki se je bil našemil z obleko svoje matere in hodi po izbi z dolgimi koraki in ponosno glavo. Stala je pred ogledalom saplaha in osramočena in ustnice so se ji krivile na jok. Samo da rokavi ne bi bili predolgi. Nenadoma je zakrila obraz in solze so ji tekle izpod dlani. Rokave lahko popraviš. Lahko. Ko se je slačila, je kanila solza na belo bluzo. Vzela bom za 1 uro, ne hodila bi rada v obnošeni obleki, ne v temni kakor grešnica, jaz pa sem mislila, se drugače sem mislila. Vzdignilo se je v srcu skrito, otroško, razočarano upanje in je vzkliknilo polno bolečine. Ali veš zakaj? Zakaj sem se tako hudo prestrašila, ko smo bili v krčmi?
Ne tistih ljudi, tistih se nisem prestrašila, ne tistih pesti. Strah me je bilo kakor po noči, ko se vzbudim in sem sama. In se mi zdi, da nekdo stoji v kotu in gleda name. In kakor me je zdaj zmerom strah, zmerom, in še njemu ne maram povedati, žalosten bi bil in nikomor ne. Ko sem bila otrok, sem se izgubila in sem bila sama na cesti in groza me je bilo. Tako me je zdaj groza, pa ne vem zakaj. Šla je, midva pa sva se spogledala in bilo nama je pusto. Zdaj, po dolgem času, sem se vrnil iz domovine. In čutil sem se prvi dan tako samega, kakor nikoli. In tako čudna bridkost je bila v mojem srcu, kakor je prej nisem poznal. Razumel sem nenadoma vso grozo te šumne, nemirne samote. Tam v domovini, v tistih zelenih, tihih krajinah, gre življenje kakor kmečki kolesa. Klju se dremlje, voznik se ozira, ozmerja časih pijanega popotnika, ki se ziblje sredi ceste. Krene na to, krene na ono stran, kakor se mu zdi, in ne povozi nikogar. Pa če se zgodi nesreča, ki nas je Bog varuj, oj, oči obstrmi, krik in jok, življenje samo postane, ter se skubaca s kolesla, žalostno in usramočeno. Tod, po teh prašnih ulicah, pod tem sivim nebom, tod se vozi življenje kakor železen voz. Črni voznik se ne ozre nikamor, skozi šum preko gneče bobne silna kolesa. Vse križem nakopičena leži trupla na ulici, nihče se ne ozre nanje, nihče ne moli zanje. Tiho so usahli, kakor trava pod soncem. Slonel sem v okno na hodniku in sem gledal na pusto dvorišče, kjer so se igrali umazani jetični otroci. In ko sem se ozrl na sosednjo hišo, na tisto dolgo vrsto temnih, s cunjami zagrnjenih oken, sem obstrmel in sem se prestrašil. Gospodična, zganila se je, gledala z velikimi osupljimi očmi. In zdi se mi, da me ni spoznala. Stopil sem v svojo izbo, vzel sem klobuk in lepo rdečo rožo, ki je bila v vazi, in sem se napotil k njej. Prišel sem v kabinet, ki je bil dolg, toda tako ozek, da bi ne bilo mogoče razprostreti rok. In da je bilo komaj prostora za stol poleg postelje, ki je stala podolgoma ob steni. Gospodična Tini je sedela za mizo v oknu in ni vstala, ko sem odprl duri. Samo nasmehnila se je. Na, gospodična Tini, to rožo sem ti prinesel s potovanja. Vzela je rožo in jo je položila na mizo. Jaz pa sem spoznal, da je osirotelo njeno srce in da je bilo že vse polno spoznanja. Zakaj prej bi se bila veselo nasmejala, taknila bi bila rožo v lase ali bi jo bila pripela na prsi. Tam, je rekla. Na posteli je ležal otrok v plenicah. Rdeč, droban, ves zgrbljen je bil obrazek, čelo je bilo nagubano. V njenih očeh, v njenem glasu je bilo toliko globoke, nad vso mislijo in nad vsem čustvom gospodajoče, upanja in strahu polne ljubezni, da sem strepetal. Zakaj samo iz srca, ki je okusilo trpljenje in ki ga je groza prihodnjih dni, zraste tolika ljubezen? Ni še našel dela, je pripovedovala. Včeraj je šel, pa se še ni vrnil. Nocoj, mislim, da se vrne. Govorila je počasi in je gledala v tla. Na nemško pojdeva morda, ampak zdaj še ne moreva. Teta mu je umrla, pa je morda 20 goldinarjev ali pa še več. Vprašal je, pa še niso nič vedeli, ampak kmalu, morda že jutri, vsaj ta teden. Povesila je glavo in se igrala s predpasnikom.
še bolj tenka in nežna, čisto detinska je bila njena roka. Tudi jaz nisem imela dela, bolna sem bila, se vidiš. Šla sem včeraj, pa so rekli, da še nisem zdrava. Jaz pa sem zdrava. Glej, pogledal sem stran na posteljo, kjer je ležal otrok in nisem mogel govoriti. Ne vem, zakaj se včeraj ni vrnil. Dolgo sem ga čakala, luči pa nisem žgala. Tudi nocoj bom čakala. In se je nenadoma nasmehnila. Glej, tam sem mu pripravila. Kadar popije požirek žganja, je ves drugačen. Zasvetijo se mu oči in njegove besede so vesele. Takoj vidiva, da so duri vse povsod na stežaj odprte in da je to samo zdaj tako žalostno in da bo nekoč čisto drugače. Pogledala mi je v lica s tako velikimi prosečimi očmi, da sem slišal njeno srce. Reci še ti, da bo drugače, če tudi morda ne bo samo reci, da bo drugače. Molčal sem in ko sta se srečala najina pogleda, sva se oba dva ozrla v stran. In kaj na vse zadnje, Tini, sem jo vprašal. Iztegnila je roko kakor v velikem strahu in jo vzkliknila. Zakaj si tako vprašal? Zakaj si tako vprašal? Takrat sem čutil, da je slutila preko misli in preko vsega upanja. Že na stopnicah sem srečal njega. Blaten je bil in brez klobuka. Opotekal se je in je padal in me ni spoznal. Kako se bo dovršila ta zgodba? Kdaj se bo dovršila? Morda se je že sinoči, morda se bo nocoj, morda šele čez leto dni. Zgodi se, da je trpljenje dolgočasno in da ne presune srca s toliko silo, da izkrvavi še pred mrakom. Temveč, da spada počasi, kakor iz same prešernosti in razposajenosti. Leto za letom drži perišče pod srcem in neprestano kapajo kaplje ven, lepe rdeče kaplje, dokler perišče ni polno. Včasih pa se rana nenadoma in samovoljno razširi in vse vroče srce pluskne v perišče. Tako se je pripetilo zadnjič, da se je usmrtila 80-letna ženska, ki je trpela od nekdaj, brez besede in brez oči.